Lep pozdrav, moje ime je Jure Anzelc in danes je čas za Live Slovenija podcast številka 38. Z mano sta Mihael, Miki, Smehle in Ambrož Faksi Hren. Pozdravljena. Hello. Hello. Danes se vračamo po 7 mesecih. Nekaj časa ni bilo podcasta, ampak zdaj, ker bojo v četrtek v Orlici, smo rekli, da naredimo nekaj, ne? Torej, tema bojo predikšni. Povedala boste, kaj mislite, zakaj tako mislite. Bom pa še jaz povedal, kako jaz ugibam. Ja, okay. Dober, kar začnimo. Če gremo pri grupi, ja, iz play-inov je prišel noter zdaj še Cloud9, tako da grupa je Seed 1 Edward Gaming, Seed 2 SK Telekom pa AHQ in potem Seed 3 je Cloud9. Torej, Miki, kako bo šlo po tvoje? Moje bo SKT prvi, ker okay. So pač korekti in so najbolj. EDG je pravili drugi, Cloud9 tretji in HQ četrti. HQ bo zadnji zato, ker so ful slabi, vsaj judžem potem, ko pa smo jih lansko let, smo jih ful screamali, ene 20 igr, pa so zres, da bi wildcard tem igral. Okay. Med EDG pa Cloud9 bi mogli biti mogoče kar close za second place, ampak po moje so EDG mogoče malo boljš. Tako da, ja. Ok, Ambrož? SKT so prvi. Ja. Pol pa prav velike vredno je ta Edward EDG, sam ne vem, ja. Ka full choke, ti Chinese team in awards izmeri, tako da ne vem, če bo dejansko EDG. Misliš, da bo Cloud9? Ali bo pač Cloud9, ali pa HQ, ne vem. Da se da zgodi po moje, ker niso ti trije timi tako dobri. Nam verjetno bo EDG on paper, bi mogel biti. Ok. Pa Cloud9, nekaj ja. Ok. Recimo. No, pač po mojem bo v SKT, EDG, pa bo to pa AHQ pa Cloud9, pač oba dva imela en win, to je to. Pač dvoma ne bo kaj več. Prijetno, ja. To, če gremo pol, klele, še mislite, da bo SKT undefeated v grupsih? Mogoče bo eno igra zgubil proti EDG, da se bodit. Ambrož, misliš, da gre lahko undefeated? Ja, itak, lahko gre, ja. V easy. Pač zdaj vemo, da imajo Hunija, ne, so vzeli, pa imajo dva junglerja. Moje gre lahko v easy. Meta sicer, ne vem, kaj, kakor sem gledal, džungleri so, še vedno so Joani, kaj se igra, se Joani Gragas. Ja. To bo Liga vesta. Ne vem, meta je tank meta, ne, po moje. Ja, pač ni. Ja, Lisin se ne bo igral, ne? Okay. Ja. Ne vem, Elise, verjetno še zmer viable. Elise, pa drugo pa ne vem, mogoče kakšna Nidalee sam, to ne vem, po moje ne. Probably not. Ja. Pač po moje bo šel, ne vem, jaz mislim, da bo šel SKT, kar je undefeated, ali pa če bojo dropali proti... Pač ful je tako odvisno, je po mojem od pina, ta. Kot on je tako ful je. Lahko je 15-0, lahko pa 0-5, pa useless, ne. To je pokazal Korej. EDG, ja. Pač definitely drugi, po mojem. Cloud9. Ne. Kako bi lahko dal EDG direkt drugi? Sej, kada so tako dobri? Ne, ampak je Cloud9 top shitty. Pač Cloud9 je... Ja, ne vem, meni se zdi dobri. Actually, Cloud9 se mi zdi mogoče boljši, če jih paroli judgem. Ja, recimo. Mislim, jaz Cloud9 tako, če ok, v tem play-inu jim je šlo dobro, sam so bili res proti pet slabim ekipam. Ampak oni DJ imajo Mouse na topu, iBoy, kar je random. Clear Love je fucking choker. Ja, ja, ampak Cloud9 je v Ameriki, pač čisto, jaz če gledam po ameriškem, pač performancu so bili shit. Fucking Dignitas jih je pač uničil. Pač zato, ne. Kinda true. Pa imajo vse, kar ima Cloud9 je pač put everything in Jensen. If Jensen can't win, we won't win. Pa smo one dimension style. Ja. Ja, unik smo nisem, ker Impact skozi tank igra. Ja. Rej, jaz smo, pa ga smo še igrajo, ali... Ja, sabo ga imajo, ne vem. To je čudno, ja. Ja, ne.
Pač ja, AHQ pa glih za to bo po mojem pa zadnji, ker njihov, mislim, ali pa en game bojo mogoče dobili, ker so v bistvu, njihov competition je Cloud9 in AHQ je isto kao, pač vsaj do zdaj so bili, gremo da to vse v midlanerje, ne. In pač po mojem ni ne Chavi, ne, on Westdoor ni boljši od Jens, ne, pač. Ja. Tako da ja. Zdaj se. Pač ja bomo videli, ampak me, ne, no, po mojem Cloud9 ne bo že, tako. Sem malo razočaran, da so na Worldcih, ko niso nekaj veliko pokazali to sezono. Imam pa še kle vprašanje, kaj se bo naredil Faker vs. Jensen, ne, zdaj je ta rematch? Ne vem, po mojem reči poseben ga. Probabil ne bo tako stomp, ko prejšnjiš. Pač, pač tisto bo, lane face, bo itak equal po moje. Okej. Ja. Torej, grupa B. Seed 1 Longzhou, Seed 2 Immortal, Seed 2 Gigabyte Marines, Seed 3 Fnatic. Ambrož! A čaki. Si ta grup dam ven. Ja, nimaš pike, ma. Jaz sam pike na štime, nemoj. Ja, zdaj mi nekaj sploh ne morem iti na Impedia. Ampak le, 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 jaz sem tudi en image, le, le. Aha, no, da je. Imam. Long, a tam, grup B, ja. Ja. Ja, Longzhou, Peaker mogel biti prvi, yeah. by far, undefeated. Yeah. Actually, ja, yeah, undefeated. Ja, kaj pa drugo? Mora prvi biti undefeated, pač. Pa pa, ne vem. Puh, pa moj jaz bi dokar Fnatic second. Pa pol Immortals, pa pol Gigabyte Marines. Okay. Ja, jaz imam isto. Isto imaš? Ja. Fnatic. No, vidiš. Pa smo, jaz sem isto pregledal, jaz je dal isto Longzhou prve, Fnatic druge, Immortals pa Gigabytes pa spet pač isti win, pač loss ratio bo je po mojem imel. Tako I mean, po mojem bo pred onih dol. Ha? Od Gigabytes je tako malo velika razlika, po mojem med njimi pa Gigabyte Marini. A med Immortalsi? Ja, sem mislim, da so tako ful dobro drugače. Ja, ampak Gigabytes na MSI jo pač li equal proti TSM-u. Ja, so, ja, pa od takrat so upgradili. To ne, od takrat je Gigabyte Marines so upgradili, pač dobili so božga topa, pa igrali so dejansko zdaj še cel split skupi. Ja. Immortals mi je pa pač tako, mislim, sej so dobri, ampak spet pa niso zdaj nek presežek, pač Paul Belter ni neki wow. Xmit je dober jungler, ampak je tale, kaj že Levi od Gigabyte Marines je definitivno boljši, ne? Pač. A mi je nekar dobro. Ha? Levi je kar beast. Ja, ampak Levi je pač tako na prejšnjem, ne vem. Ne vem, če se spomneš, Ambrož, ampak oni so še tako. Proti SKT-ju pa vsem so imeli kar early lead-ak, pač, ker so tako agresivno pa dobro igrali. Sem pa Levi je makro jebo, nek so bila nova ekipa. Pač ne vem. Jaz sem občutek, da bojo pač, da bojo Immortalsi čist failali, no, ne vem. Ne verjamem niti v Codisa, no, pač se vem, da bo nekaj vred v Ameriki, ampak še vedno. Boj se ne slab. Pač Oleh je dober, to je res. Yep. Flame lahko drži top lane pač, ampak ostalo pa ne vem, no. Evo, ker je true. Zato, Fnatic pa ja, upam, to je ona, ta grupa je Group for Europe, Fnatic. No. Gotta do it. Po moje je actually kar coin flip med tem trem ekipom. Ja. Fnatic ima v bistvu je tudi še zmer coin flip, ja. Pač se strinjamo vsi, Longzhou mora iti kle undefeated prvi. Ja. Ja. Tudi recimo, veš kaj mi je kle zanimivo, Longzhou ima vsi, kaj že, ni crash, a je crash? Ne. Kaj, jungler, kaz? Ne, na vrhu. Kan. Kaj, top lane, Kan. Ja, Kan, ja, ok, pač on tako nima kle, se mi zdi sploh konkurence. Na topu. Flame ni neki pač. Ne vem, kakšno je to, da sem jav. Ja, ampak klema Flame-a... Če se igra, ne? Če se carry-a zdaj igra, pol je najboljši. Ja, ampak ne, v grupi mislim, ma Flame-a, ma Soaza, pa ma od Gigabyte Marinski njih. Pač oni imajo sicer dva top lanerja, slabši je v prvi, to sem prej gledal, pač je v prvi, ker je shotcaller, pa imajo pa en, ki je baje ful boljši, ampak ga še niso dali igrat noter. Ampak pač vsem, tako se mi zdi, da on bi mogel, klemu dajo Jace ali pa neki carry-a in je to to in pač... Pizde že on. Poče, ja. Ne vem. Ne vem, bro. Mislim...
Dobro. A ste gledali, mislim, ki Korejo sploh? Ja, ja. Gledal, ja. Za TV ima broš, ti si z nami gledal broš, ne? Jace je tako dost, ne vem, lahko zmaga, ful sem obora, sem lahko je pa res useless, ne vem kako je zdaj v metemeti, če se ga zbog še igra. Ja, zavno, co ga igrali, sem na midlo. To v ja, play ni se ga igrali. Lik zdaj, like, op. Drugače pa kaj pa Fnatic, v play-inih ste gledali, ako so igrali, ko so zgubili on za ja. Game. Jep. Igre Capsa, tam kje so ga dvakrat ali trikrat solo killali. Sem ve, slišal, ja. Sem... Caps je malo koliko igral. Mislite, da bo popravil to do četrtka ali do petka, ali kadarkoli prvič igrajo? Probably, ja. Da se bo... Pa se bo rekla, pač redimo oziroma upravičil to, da je bil MVP of Europe. Probably, ja. Ja. Bo. Ne vem, bolj je dobro, okay. Lep moje. Torej, kle, vsi trije verjamemo v Evropa. Ja. To je pač... Ja, ne vem. Kle so... Ja. To se je tudi meni tako, takoj ko sem videl kakšne so grupe, pač prednji so play-in igrali je blovno, pač to je edina grupa, kamo lahko prije Fnatic, da maybe splezajo ven, ne, tako. Yep. To je best hope za Evropo, pač ne pridemo ven nekle. Ker pol, ker pol, ko gremo naprej na grup C, ne, imamo G2, Royal, Samsung pa Fenerbahce, ne. Kle je pa že tako mal, fuck. Yeah. Torej, Miki. Your thoughts. So. Jaz sem dal G2 prve, Samsung druge, okay. Royal trete in Fenerbahce četrte. Okay. G2 prve zato, ker so actually dobri in Samsung sem bil kinda mediocre year. Čeprav tako boljšo od KT-ja, I guess. Ja. Probably za boljšo od G2-ja, ampak jaz verjamo G2, da bojo zmagali grup. Okay. Royal pa ne vem. Po mojem so tako... malo slabši od obih ekip, tako da, no. Fenerbahce pa zloh ne bo omenil. Zanimajo šans, 0-6 bo išli. 0-6, okej. Okay. Ja. To se jaz strenjam, tudi 0-6 za Fenerbahce. Okej. Okay. Torej, kaj pa ti misliš, Ambrož, bo G2 prvi? Ja, pa mislim, da bo Samsung prvi, Royal drugi, pa pored G2 tretji. Okay. Zato, ker pač so dejansko, če pogledaš, to so slabši skoraj vseh rol. Kdo? Od obeh teamov, G2. Trilli. In kot team, po moje, njihov team play... Od RNG-a, ne? Ne, pač... G2 strongest je bot lane, pol je mid lane, in po moje Uzi... Ja, Uzi je better bot, pač... Jaz je po moje... Zdaj njegov support. A? Da je Uzi je support. Daj pogled, nijam pojma, neki unkitajc, isti ki bil. Ja, ni. Ne, prej bi omato zemlja pokrenga. Ne, pa ne. On ki bi, oj, pista. Kaj je jihan, ne let me. I let me. Zem player. Ne, i let me je nek top laner. Ne, ne, ja, kako je še res njegov support? Ja, je, pravi. Jihan. Jihan. Ne, ne, ni jihan. Ne, ta zihar ni igral, ko prvi slišen ta ime. Na, pa zdaj, ki smet. Ale ga, Ming. Ja, Ming. Tak. Ming. Ja. Zveni, vidi, ki boste porepala. I'm just saying. Misliš? I'm just saying. Mislim, ti si lani igral proti njim, pa. Ja, se to. Mislim, vse je full insane Uzi, ampak ne vem, če je prej, še vedno toliko insane. Pa moja mata je tudi velik. Mislim, ko zdaj je tako, mislim, ne vem, koliko stačajno spremal, ampak Uzi tako full časa ni igral, ker si je šel za pestja pač zrihtat. Ja. In je počival. A nem nekaj s hrbtom. Drači me... Uzi je igral. Zdi to smrpa v njih gamih. Ja. Actually, en game je polintal proti EDG-ju v finalih, zveš? V finalih so vodili 2-0. Ja. Pa je pa polintal, zveš? Pol pa je začel, pa so pač tako cel Royal je začel trovat. Tako vem, da tretji game so še celo full neki vodili, pa pa je bilo kratko, ja. Sam downhill. Napad Uzi je tako enkrat začel tako tower hitat, pa je tako ja. Med teamfightom, ker tower začel hitat, pa flash trunk je bil dead, pa eh. Ampak pol tudi tiste igre, ne vem, ta petol, kjero sem gledal, je bil tako full ahead, ampak je bil tako pa cel tim je bil deadbeat, no. Ampak ja, v glavnem, jaz mislim, da je pač Samsung prvi, ampak ne bo šel 6-0, zihar ne. Pač dropa v game. Druge bom dal G2, zato ker verjamem v Evropo. Mhm. Sej to itak,
vidva veste, pa vsi, ko so pregledali, jaz sem bil tako že tu fanboy od začetka, ker je bil pač Emperor najboljši AD carry ever to play the game. Ja, pač clearly the best AD carry to ever play the game, ne? In takrat pač ja, verjamem. Tretji boj Royal, Fenerbahče pa... Jaz sem prav tako feeling, da bo G2 prišel sam zato naprej, ker bo Fenerbahče šel 1-1 proti Royalu. Tako pač neki random se bo naredil in bo Fenerbahče zmagal. Ni šanc. Fenerbahče bo, bo... ne bo Royal nikoli pomagal. To je tako slabino, kamo. Z onim botlanem turškim ni šanc. To, drugač pa... Zdi se mi, da je pač G2 je pač tako na telih, na... International je pač they live and die by trick. Pač, če ima trick dober turnir in gre cool, če pač triku ne gre, pa mu meta ne ustreza, so pač useless. Tako, če gledaš njihove turnirje za nazaj. Pač expect bo, expect show bo equal, mogoče 20 CS-a dol. Perks bo pač isto, ali bo show equal, ali pa 20 CS-a gor. Bottom lane bo pa dubo dven, če ima pa levno, bo 3k naredo, bo pa či useless. Ja, tako da, pretty much. Ja. Pol, vsi tri verjamem Evropa. Ambrož. Ne, jaz sem rekel, da je Royal drugi. Ne, ne verjameš v Evropa, zatajil nas boš. Ne verjamem, že tu ne. Ej, tako se jih premagal. A? Ne, pač vedni so mi. Okay. Slabi so mi. Ne vem. Slabi so ti. Evropa ja, ti je slab. Dobar. Dobar mi je park pa zven, drugi mi pa nisam neki... Miti! Miti ni dobar. Miti je dobar, ja sam. Inače kaj posebam ga spet. Top jungle sam kajem da. Okej. Okay. Pol pridemo pa na group D, ne? Tale shitty group. pač ko... Team World Elite, ne? Oziroma Team VE. Je naredil ta grup tako recimo, da neki competitive, če bi sem prišel Fenerbahče, bi bilo tako pač, kill me now, ne. Ampak ja, Flash Wolves, Misfits, TSM, Team V. Ambrož, ali bo TSM četrti ali tretji? Ne vem, ta grup je, sploh ne vem, Flash Wolves, World Elite, Misfits, oh shit, ne vem. Res ne vem, moje bo Flash Wolves pošli naprej v tej grupi. Okej. Okay. Honestly. World Elite. Čak, me sliši? Ja, ja. Ja, zdaj čaka, kaj boš povedal? Ne vem, res ne vem. Ta grup res nije pojma kaj. Ti si TSM fanboy, boš šli naprej ali ne? TSM, ča, ne vem, po mojem je več možnosti, kaj misliti. Ja, to zihar pač, če mis, ampak, tako, meni se zdi, da Misfits gre lahko 1-1 s TSM-om zaradi cheese-a, to je to, če bo zmagal, bo cheese, pač, po raw skillu so useless. Fuuu, Flash Wolves, so Flash Wolves kaj imena roster, ali vidim, da so isti. Oni so skos isti. Ja, moje bo Flash Wolves pol, kaj pa World Elite, kjer so bi oni Chinese? World Elite so drugač, vsi Chinese analisti so rekli, da je World Elite najboljša kitajska ekipa. Čeprav so bili tretji seed, da so pač, da so prišli noter kot najboljša Chinese ekipa. Ne moram tega pred, ne vem, kaj bi rekel tukaj, ker res ne poznam ekipa. Bom rekel Flash Wolves prvi, pa TSM, pa World Elite drugi, I guess. Oh, zatajil TSM. Ja, ne moram biti biased, ni, nisem. Ne moreš. Pol TSM tretji, nis vi četrti. Ja, tako ja. Okej. Okay. Miki. Jaz ne pa od spodi gor, okej? Okay? Ja. Zadnje mesto sem dal Team WE. Oh! Okej. Okej. Ja. Okej, mislim da bo kar close, pa mislim da vsi teami so actually kar close, se mi zdijo, tako da bo, je bil kar coin flip. Pa tlej, tretji team sem dal TSM. Oh! Zapravi, okay. Misfits bo prišel noter. Zapravi, kdo je prvi? Misfits Gaming bo prvi v tem grupu. Prvi v grupu. Ker zapravi mojega boja Maxlora in sem kupil že Misfits Icon in vse, tako da mislim, da bo... Jaz sem tole bo najboljši prediction v temole Worldsu. Misfits bo prvi, sigur. Misfits bo tako prvi. Da, pa, kaj se bo to zgodil, pa tle mi lahko si napiš, da sem profit, pa tak shit, veš. Okej. Okay. Okej. Okay. Misfits bo prvi! Damn. Zame se mi zdi ta grup res največji coin flip, tako vsi timi so kar close se mi zdijo. Po vsakla čovka pa... Ful je tudi to, ne vemo, pač tako Flash Wolves
nismo videli od MSI, pa na MSI so bili tako, mislim, pač bili so na trenutke ok, na trenutke ne. Ampak to so ja, tako, te, na vse turnere prijejo, zmerom so prvi v svoji ligi, pač tako. Ja. Pol Misfits, Misfits je spet tako, Fnatic so uničil, v finalu so bili pa tako, horrible. Pač, tako v finalu, kukor da sploh ne bi prišlo. Ja, oni tako nimajo vega playmakerja, razen Ignarja, po moje. Mislim, Power of Evil, če ima tist svoj trenutek, je pač lahko faker za 5 sekund, ne, ampak... Ja, glih to, ne, sem ni pa konsistent. Ja, na drugi strani pa pika Oriano, pa zbilda Nashor tudi, pa da 3 autoteke v celomu gameu, ne, pač... Ne vem. To je v finale naredil, pač... Už se mi zdijo tako passive, nečno delajo, neki hoče makro igrat. Reci nekaj ne upaj, po navolici se bo to sem še zdobla nekojo. Pa imamo TSM, ko v bistvu... To je kao, zdaj vsi govorijo najboljše verze TSM-a ever, pa zdaj so skupaj že tok časa, ne. Čeprav je šel Doublelift v mest stran, pač ok. In dobili so najlažjo grupo ever imaginable in pač je... Ja, če tle ne pride v reakšnji... Če tle ne pride, on lahko pač disbandajo, ne, to je to. Mislim, ne disbandajo, pa pač realno lahko dropajo vse playerje, razen Bjergs, ak je tu Doublelifta, pa najdejo še 3 streamerje, da bi imeli 5 streamerjev in je to to, pač. You're never gonna get out of groups, ali kaj. Pa imaš pa Warren Delete. Pa tukaj importajo. Ja. Yeah. A zdaj ga ne bojo, ker je rekel, da, da ne bojo prišli naprej, veš. To je zdaj uno minus, tako. Ogromni črn minus bo tako. Ja, in pa imaš Warren Delete, ko pač spet lahko showajo up, pa pač so, ne vem, četrti najboljši tim na Worldsih, ne, pač takoj za Korejo, lahko pa pač je Chinese sandbagging, pa grejo v grupi pizde na pet, ne, pač. Ok, ja. Pa moje bo World Elite prvi, Flash Wolves si bojo drugi, TSM, pa Misfits bojo pa pač spet. Equal bo imeli win-loss za to, ker sem rekel, pač se mi zdi, da Misfits bo tako zmagal TSM endgame zaradi nekega cheeza. Pač Power of Evil bo neki vam... Cheeza. Neki bo vam ne potem... Ne boje cheeza, sigurno ne boje cheeza. Ja, itak da... Prodaj bi on je cheeza. A? Zakaj bi cheezal, ne boj cheezal. Ker Misfits cheezal. Vedno, mislim, Power of Evil vedno cheezal model. Tako čist vedno neki vam potegne. Cheeza. Kaj, kaj, čim je pa cheezal? To ni cheez. Pač vedno potegne neki tako van. Ne vem. Tak feeling imam. Ja, tak feeling imam, no. And whack build. Ja, pač... To ne. Ni cheez, to je free win, pač. To ni cheez. Cheez neki, cheez unexpected. Tjesne bojo pač... zmagati tako za boljša ekipa. A? Jaz ne bojo zmagal, so kot so boljša ekipa od njih. Ah, okej. Okay. Torej... Pff, ja, zanimivo smo klele. Popa, če gremo naprej. Dali smo itak vsi Korejce na vrhu. Mislite, da bo v polfinalu, da bojo spet 4, mislim 3 Korejci? Ja. 3 Korejci, ja, verjetno. Ne vem, kaj bi bi zga rekel. Torej, v bistvu... Pol finale bojo 3 Korejci, potem pa zmagovalc med prvo ekipo v temule group deal, pa pač neko second place team, ko bo Lucky Drive dobila. Gito. Gito. Ej, ja, ti si čelo, ti si rekel, da bo Gito prvi, tako da po tvoje... Ne, tak. Po tvoje lahko so spet dvoji Evropejci pa dvoji Korejci, ne, to je to, this is the year. Kdo pa zmago, Worldce, Miki? Misfits. okay. Probably Longzu. Longzu. Actually, ja, yeah, probably Longzu. No. Ti tudi tako misliš? Moje bo SKT zmagal. Pa moje bo SKT, pa to, to je tako. Po Longzu. Never bet against SKT. Ne. Bi se moje ne, pač ne. Tako, jaz imam feeling, da potem, ko so zgubili finale, da so pač tako začeli napolno tryhardat in zdaj so tako... Bojo po mojem prišli na Worldce tako kolanje, pač dominating as fuck in bojo pač. Probably, ja. In pa bomo v finalu pač razen, če bo... Še ruka na topu, če se bojo nekaj srečal, pač uničil po moje. Ja. Pa zdaj, pač ja, edin weak point, ne, njihov je, je fucking huni. Pač. Ja, je weak point. And probably a beast. Actually, ne, Wolf je nikoli, ne. Pa Bank in tata malo, lately. Mislim,
ni tako slabo, ne, mislim, če v finalu, v finalu je dve igre, je dve igre Untara bil useless, ne, prvo pa drugo je imel on sam zgubo. Sem da so igrali, kaj so igrali, Thresh, Zaya, Vokalista, ne vem kva, zdaj morali to biti tu, z Vokalisto. On Bang pa Wolf proti Gorilla, pa prej. Ja, bot mi ne pravili boljši, lom, že. Ja. Jungle pa velik boljši blank ali pa peanut moje. Ja, yeah, pravi tru. VK za top lane je lahko kar se ko zgodi, tak sta kampa huni. Ja, yeah, pač se bo ta med sabo drkala. Faker je pa pač ko, Faker. BDD pa pač BDD, kar pomeni, da bo igral passive as fuck. Moje Faker je boljši od BDD na world stage. Ja. Yeah. Od tih boljši. Pač jaz hopefully, jaz sem tako res hopefully upam, da bo SKT spet pošital, tako ne grejo undefeated, uničijo se, pokažejo. Jaz bi res izgubijo drugače borce, da ne zmagajo spet. A? Pa kaj bi videl, da zgubijo, sam več mislim, da ne bo. Aj ne, jaz pa tako pravno hočem, da je legacy, da pač dokler Faker igra v SKT, da vse zmagajo, da bo pač tako. Ja, enkrat mora zgubiti, ne, da bo nekaj igra. Enkrat zgubil. A? Predvsem sem se zgubil, season 4. Ne, takrat spoh niso šli na volce. Vse res. Takrat so v Gauntletu failali. Proti... Ko so bliže? Kaj se bo zgodilo v bistvu? Najin Shield, ki je igral tist fucking Janna comp takrat. Ne vem, če se spomne ta. Jaz tega nisem nič gledal. To je season 4, igrali so tako, no Ben igral Janna in oni so igrali Janna pa Zeda mid in potem je Zed vedno not skočil in potem nazaj na Janno, a veš, skočil je notri, ni še to Janna je potem ostale od nasprotnika stran pušale, Zed pa ko je enega assassinato je jumpil nazaj pač z close to zero health in je pač na Janni 0 pršil in preživel in pač to so delali cel gauntlet in so somehow pač zmagali tist gauntlet. Kašen kombo. Ja, prišli na worldce, prišli na worldce in pol jih je fucking Alliance perfect gameov, ne? A res? Ja, ko je bil on? Joj, no, to je bil tako one game of glory, ko ga je imel. Ta. Šuk? Ja, Šuk, ki je šel tako na Lee Sin, ki je tako, pač v peti minuti je bil vse lane že enkrat, ali nekaj tazga. Šuk. To je bil tako edin perfect game, tako rejci ever. Pa pa je Lions gobo proti onim Brazilcem. To je bilo to, end of story. Ok, to je World's Prediction, torej vidva mislite oba, da bo Long že zmagal. Ne, on misli se SKT. Ja. SKT bo zmagal. Kar se tam spomenimaš pa. Zdaj čakam, ko se pa... SKT bo zmagal, le. SKT, torej... Da pa gubijo, drugač. Ampak se mi zdi, da jih na mene mora propagati. Ok. Miki, ti si pa... Longzu. Longzhu. Finale bo pa Longzhu vs. Misfits. Ja. Yep. Yeah. Longzhu vs. Misfits. To bo to. Je največ. To je glede Worldsov. Zdaj pa, ker v bistvu smisel, da bo dle, lahko gremo sam na hiter. Vprašanje najprej za Europe. Tato nov sistem. A bo shit, ali bo ok? Mislim, da je dobro. Še reči ta nov sistem. Meni tudi. To je zašto je regije. Mislite, da bo pač bolj za Evropa. Ja, bolj kot Boring Liga bo po moje. Ja. Več panja, več vsega, vem, bolj bo zanimivo vse po moje skupi. A pa že kaj veste, bo Evropa še vedno best of 3? Ne pojma. Znači še ne vem. Moje bo, bolj že da je. Če bo 6 ekip, bo pravili best of 1, but not sure. Ok, kaj bo pa s telimi, mislim, bo, a še kakšna druga ekipa jamra, tako ko... H2K. Ne bi bil. Ne. Mislim, da H2K actually... Kar neumen argument. Spomnim, ko sem prebral ta prvi letter, sem ga actually prebral. Pa je bilo nekaj, da... So imeli nekog gnarja, koliko je bilo, 2 milijona ali nekaj tazga. Ja, toliko so zagonili. Pa so šli bankrupt, ampak to je zato, ker oni toliko plačajo njihovim igralcem, zato, ker imajo tako same veterane, ne mislim, da bi nekaj še ruke vzeli, pa mu malo manj dajo, pa... Malo pa šparajo. Naprimer, UL je podoba nič tukaj, vzem fore, da oni ful manj plačajo tem igravcem, zato jim tudi dar ostane, ne. Zato niso šli oni še bankrupt. Čeprav, ja, ne vem, ne znam meni, že dar razgleda nič tukaj. Ja. Kaj pa za... Ne robit, ne? Kaj pa za NA mislita? To, da bo zdaj changel to best of one?
Ano. Ne vem, kaj bi spoh, kaj je best of one, jaz bi rad best of 3 igral, če bi igral. Ja, ja, ampak zdaj jim bojo, pač zdaj so jim change. Change, ne vem zakaj, kaj rad hoče s tem narediti. E, change so zato, ker bo, a veš, ko so imeli best of one, je bil večji viewership. Ker je bilo manj igr, ljudje so gledali več igr, bolje je bilo zanimiv, pač za tipičnega gledalca, ne, meni je bilo takrat. I guess, ja. Ne vem, da boh vidiš s ekipi v enem dnevu, kaj. Ja, pa, a je bil kdo odvajal takrat na... Niste bila na pikniku, ko smo ga imeli, ne? Pač takrat smo imeli mi piknik, se prav spavnem, tako na telefonu smo z spavnom gledali. Tele. Oh. TSM je igral proti Drag... A so bili Dragon Knights. Unok je bil Seraph, Emperor, pa te. TDK. Ja. Pač in jih je, in se jih zmagali, ko so tako nek čuden komps isto spet sestavili. In to je bilo meni tako best thing of best of ones. Ko si lahko neki vam potegnu in zmagu, čeprav si bil tako pač. Petkrat slabi. Bad tip za region, da je best of 3, ani? Ja, za region je, ampak za gledalce ni, ne? In yeah. V Ameriki je zdaj franchising, kar pomeni, treba čim več gledalcev imeti, čim bolj zanimiv narediti za sponzorje. Yep. Boja pa to dober, ne? Najboljši zato, ker ne bodo imeli več dual streamov, tako da bo se mainstream. To je meni še ono ful na živce pri NA-ju, ki si imel dva streama na metu odporta. Pa pač, gre se za to, ne, da če si imel best of 3 letos med telimi Phoenix One versus FlyQuest, je bilo pač tako 5 evrov ljudi je gledal, ne? Oziroma, tako najnižji bi se mi zdi Phoenix One proti Envy, jaz imel tako dejansko nekih 8 evrov gledalcev, pač. In, a veš, tega se hoče ogen, kdo bo gledal Best of 3 med tako res shitty dvema ekipama, ko imajo 0 fansov. Ja. Ja, bojo pa dobil fana, ne? Making fans. Kaj, pač, ko so pa te ekipe vse nastale, da se jih treba neki drugi, neki naresten. Ja. To je naravno, da naredi kakšen content ali pa kaj tazga, da jih nahajpa in pot se gleda. Ja. Ocelot je rekel, da je na ekipi, na ekipah, ne, da ste vi vsi. A ste gledala on podcast, ki je rekel, da v Evropi imaš 3 ekipe, gledal, ja. Ko delajo content, vsi ostali so pa liči, ko njim kradejo denar. Kdo? Mislim, vsi so, drugi so Justus razen top 3 ekipe, rekel. Ja. Ocelot je rekel, živce, da... Kaj nobena ekipa. Ne dela kontenta, nač. Je rekel, da so vsi... Top 3, ja. Ja, da so v Evropi, da ste liči, da jim kradete denar. Pa da ne more on več dobiti od sponzorjev, ker pač ni zanimiv, ne vem, ko igra proti Rocketu, recimo, ker Rocket nima followinga in noben ne bo gledal. I guess, ja, ne vem. Okej. Okay. Prav se mi zdi, da ima Rocket dost fana. Ej, to pa ne vem, ful nisem gledal o tele. European stream numbers. Vem sam, da pač, to je tudi za vas, ne, je ful dober, v bistvu deal. Če gre oni na best of one, pomeni, da bo Evropa nazaj dobila petek pa soboto. Pač, ne bojo imeli le četrtke, ker je better. Za viewership in po mojem za vas. To sem še nislo vprašal, torej vi dva sta Rocket, pač če bo se stal Rocket, to je zbral Nemčijo, ne? Ja, Rocket je Nemčija, ja. Splice je zbral pa UK. Jo. Torej, če ostaneš, se ti seliš v London. Meni je boljš London kot Berlin, to bi honest. A? Po mojem je boljš London kot Berlin, but not sure. Zakaj to? A si že bil v Londonu? Ne, ampak hočem iti. Pa zato, kaj tam actually angliš govorijo, z razliku Nemčije. Okej. To je nekaj dobrega, ja. Ampak ni več, ne bo več Europe, ne, to bo, ne bo več EU, čez eno leto pa pol. Ano. Je bi se po moje raje v London živeti, zato kaj bolj, ko sem zdaj pa že tle živel. Ja. Ne vem, nič posebne. Okej, to je v bistvu to, pač tiste predikšne za kam se bo kdo premiko, lahko naredimo konc leta. Pač kam bojo šli kakšni igravci. Ja. Zdaj brez veze. Zdaj brez veze, ja, o, to lahko še naredimo, to ponavadi. Kdo bo player of the tournament? A ja, Worldsicle. Ja, MVP of Worlds. Ne vem. Maxtor. Maxtor, a? Ne, pač... Ček. Vedno, pač, imaš, najprej določiš MVP-a, pa določiš, kdo se bo najbolj izkazal.
Pa kdo bo dobil Dade Award, ne? To je pač tisti, ko pride na hype not, pa bo shit od the bed. Pa je bedeno. Ja, Pač kdo bo MVP? Ja, MVP. MVP bo vredno najvodobne tima, ki je zmagal, ne? Ali po finalih. Gorila. Gorila je loh, ja. Jaz sem za Gorila. On bo zmagal. Vsi so loh, dejansko, ne? Jo, jaz bom rekel, da bo Huni MVP. Okej. Okay. Huni bo MVP. Po mojem bo pa, ali bo spet Faker? Če pa slučajno Lockjaw zmagal, se mi zdi pa, da bo Khan. Ko pač v bistvu rookie, iz rookie, a the world pa championa. Pa zdi se mi pač tudi, če bo zmagal, da bo... Je, on je igral že v čajni. Ja, ampak pač, ni bil neki presežek mislim, pač. Mislim, je igral je v ligi, ne? Mislim, ja. Bil je že pro player prej, ni rookie pač. Ja, ampak pač, veš kaj mislim. Pač iz... Ja, ni rookie pač. Ja, okej, okay, iz nule, iz no name on the world. Pač. Ja, oh ja. Pa tudi zdi se mi, da če bo Longjo zmagal, da bo pač on tisti, pač tist faktor, ko bo. Zaradi katerega bojo pač boljši. To. Player, ko bo najbolj presenetil. O, pač, ja, Maxlor, okej, okay, po tvoje, ali kaj? Čakaj. Do vseh timov. A? Ja, jo, do vseh timov. Kdo bo tisti, okay, ko se bo po voralcih rekli, Ben, ta pa res dobro igral. Caps. Caps, ja. Ambrož? Ja, ne vem. Komu bi to lahko rekel? Caps bi lahko bil. Alfari. Rečem Alfari, ajde. Okay. Alfari. Royal G. Alfari je dobro, ja. Ampak Huni je po finalih porebo. Ja, on bi ga v bistvu, on bi ga. Longshot. Po mojem, bo pa pizna. Perks zna bit tak. Ko je lahko pa, če bo prišli v pol finale slučajno, zaradi lucky drafta, da. Ali pa... Perk, a? Ja, Perks isto. Perks? Pizda, drugega pa res. Pri Fnaticu, ne vem, da bi rekli, so se odprli. In bi pač somehow on pokerjal, da bojo drugi v grupi. Tako res, gledam zdaj ekipe v grupi, ja nimaš nobenega, ko bi res rekel. Cloud9, ok, Jensen, ampak dvomam, da bo kaj naredil. Immortals noben, ko bo kar eksplodiral, pa bo neki Gigabyte Marines. Vsi vemo, da je Levi dober, ampak... Pač dvomem, da je lahko pokerja naprej. Reckless je lahko tak. G2, Perks, v Royalu isto, vsi vemo, da je Uzi beast, ne? Pač tudi, če grejo 6-0, zaradi Uzi vsi bomo tisto, ja, pač pričakvano. Mogoče bo Frozen pokerjal s Fenerbahce, on je bil ful dobro v playnih. Ja. Frozen je kerjal. Ali pa, ja, ali pa... Ali pa ne boš mogel reči. Ali pa v Flash Wolvesih, samo spet, ne? Vsi vemo, da je Sword Art pač one of the best. No. Ne. No. Ti ni. Meni no. Pa on. Fuck, mislim. Ok. Popar, ne, evo, Dade Award. Dade Award. Kdo bo failal? Kdo bo on player, ko je zdaj bo pride noter celi hyped in bo tako. Disappointed. Ja, kdo pa je hyped? BDD Khan. A jaz vem, jaz ti lahko mojega povem, kdo bo failal na polni črti, po moje. Double lift, da. Ja, spet bo čovko, pač nič ne bo stompil in ne bo nič naredil in bo ne vem, neko... Spet za double lift razmišljaš, mislim. Ha? Iz... Sosem razmišljaš. To je, evo ga, double lift, ja. Ih, zato kje bi usijel živel takrat, pa ne. Ja ne, veš zakaj, ko lani je bilo isto, lani so v bistvu, če on ne bi proti Samsungu ne debilnosti naredil, bi maybe zmagal game pa prišli naprej, ne. Pa je pa ti smi step naredil, so ga ubil. In niso prišli iz grup, so pač zaradi njega, tako basically, ker je on v tismu trenutku za Intel. Tako. Pač ful imam feeling, da bo on. Ker je spet druge, pač težko
SK Telekoma dvomam, pač ali pa Huni, pač ali pa Bohuni. Huni ne neč hajpen. Jaz v meni ga kaj actually kar hajpen, pa sem ti zdaj ful. Povej. Žal hu. Žal. Žal hu. Ja. Royal Mid, mislim da je ta ful hajpen, pa po mojem ni tako dobro, kukar ga hajpe ljudi. Okej, ja, ta tudi v bistvu lahko. To je v bistvu vsi ga imajo kaj, tako med top 5 playerjev na Worldsih so ga dali. Pa zato pa kot tretjega najboljšega midlanerja, tako. Po mojem bo on. Eni celo na drugega. Da je pač boljši kot BDD. Okej, žajho. Ambrož, ti pa kaj, boš isto rekel double lift, ali? Ja. Double lift, ja. Double lift bo itak fail. Ne vem kdo. Da da the word. Res je težko, neko. To je ful težko reči. Mislim, najlažji, a veš kaj najlažji reči? Veš dobro dubo da the word, najlažji, kar lahko rečeš. Od EDG-a jungler. Kaj že? Clearla. Ja. Želanska dubo da the word. To mora biti na hypen, ali to se je na hypen, ali kaj? Ja, pač kot prvi sit so prišli, ne? A veš, zmaga je sučajno. Ni na hypen. Ja, letos je bil kao najboljši player. Pa za nje lahko rečemo, da je Khan. Khan bo. Khan bo fucking dubo da the word. Sem pa mojeg ne bo. Ne bo, pa mojem bo Khan najboljši top laner na... Same. Ne bo, ne vem. No vidiš, to, sto, papa... Faker bo da word, Faker bo Inta. Če pa Faker Inta, ti pa tako... Faker je na hypen že 5 let in zdaj bo končno. Če pa Faker Inta, pa tako name your... Kar kol, glej. Upam je staviti za vse, da ne bo Intel. Ja, lej. Tako, to pa je nekaj, kar res dvomam. Ja, evo, še to pa zaključimo. Najboljših 5 playerjev, pač vsaka pozicija po vajnem mnenju na Worldsih. Najboljši top laner, jungler, mid, AD, support. No, daj, Miki, začni. Najboljši top. Ok, Longzu, top laner, Khan. Ok. Mislim, najboljši top laner. Ok. Probably. Potlej... Jungle... Maxor. Ok. Ešte on je dobro jungler, jo. Ešte on je dobro jungler, tle. Maxor najboljši po moje. Ambition je bil nekaj pa na nimi odsi. Ambition. Ambition je dobro tudi, no. Čaki, si lahko tako... Ja, Ambition je krd, čaki. Joj. Ko ne vem... Da je bil hypen kot najboljši jungler za... Mislim, edini je bil od jungler na top 20 on listu, tako da... Kdo? A res? Edini? Ja, edini. What? Čak, kdo je bil edini na... Ambition je bil edini na top 20 listu od junglerju. A res? Ja, tako da, probably on najboljši. Čeprav še vedno sečem Maxor. Mid lane... I guess Faker. Nik ni Faker, a. On bo dobo da the word. Ok, beat the deep up. AD carry... Uzi? Ne vem. Uzi se mi zdi beast. Jaz sem kar rekel Uzi, ja. Ok. Uzi, ok. Pol najboljši support pa Gorilla. Ok. Torej Gorilla, Uzi, Faker... Maxlor? Maxlor pa Khan. Ja, dog team, kaj. To je Dream Team, dude. The Dream Team! To bi zmagalo Worldse. Okej. Kaj pa ti? Jaz si glih sem si odprl se playerje, da pridiš. Top lane. Top lane. Ja, top lane je. Jungle je... je... Blank. Okej. Mid je Faker. Ja. AD... AD je... Jep, ne vem. Jo blank pa support je Wolf, akar. Ne, blank nejansko ni blank, po moje prej. Prej pa Gorilla. Ja. Torej, če sem prav slišal, basically SKT z drugim botlanom. Ja. Ne mislim, da je z drugim, prej pa Gorilla, ja. Ja. Edin s tem. Okej. Pizda. Najboljši top lane. Teorina, veš, clearly expect, ne. Pa majem bo Khan. Khan bo najboljši top lane. Jungle.
pizda. Ne, če bi bil v grupi, ja bi se lahko pokazal, ampak tako. Tako feeling imam, da če že ne bo najboljši, da bo tako top 3 tale Levi, da bo tako dejansko pokazal, da je res fucking bolan, ampak ima useless team. Ampak, ampak bi rekel, da bo celo kas. Da bo kas. Ja. Res? Najboljši jungler. Tega eventa, se mi zdi, da bo kas. Pač ne vem. Ok. Ali pač Blanket, a veš, pinat mi ne morem, pač upinate ne verjamem, ker je tank meta, za Blanka pa pač tako, ne vem, Blank bo tako, kakor je bil prej Bangi, pač tudi če bo tako vse zmagal, noben ne bo rekel, Blank je res dober, bo pač ono, pač his, ok, his Blank. Ne vem, no. His Blank, ja, yeah. His Blank. Ja, Mid bo pač Faker, kle se mi zdi, da ni sploh. AD. Uzi, pa majam pizda. Uzi je kar... Uzi je kar beast. Kar beast je, ja. Ta support pa, ja, pa majam kdo drug ko gorila bo težko. Ko ja. Pač, Mako ni. Support king, mislim. Ja. Wolf ni, ali pa pač Wolf, ali pa, ampak se mi zdi, gorila bolj. Core JJ, tudi ni nek presežek. Mm. Čeprav tale, pizda, od Misfitsov, tale, Sup, ne, Sup, tale Hiva je kar. A, Hiva, on je kar. On je kar beast, ne. Actually, Mako sem zato dober. A? Mako sem zato dober support, Mako ta kar, respektam od supportov, poleg gorile. Teda, on je moj drugi najboljši. Na, drugi najboljši support je Mako. Ja, imo. A, ja. Ne vem. Nisem gledal Mako. On je bil, on je prej igral z... Z Deftom. Z Deftom, pa yeah. Sta bila ful sta dobro. Ja. Ja, ok, torej. Celo se malo razlikuje. Čudno mi je, da Ambrož ni nikjer Bjergs na omenil. Zakaj? Ja, ko si bil vedno tak fanboy, sem tako pričakoval. Ja, ne bom bil baje, zato ker sem TSM fan. Ok. Dobro, pa je to to, po mojem naslednjega podcasta ne bo pač po grupah, dvomam, da se bo. To je zdaj od dvaju odvisno. Ja, od tebe odvisno, če bo jaz imam, zero. Jaz kam odmah čez. Če me bo krč. Ha? Odvisno, če te bo krč. No ja, če bo zanimanje, lahko po grupsih naredimo še. Ko tisti je pol bolj zanimivo, ker lahko v bistvu do finala sestaviš, ne. Pa tudi pač vidiš po dveh tednih, kje približno so ekipe, ker se to je zdaj ono. Lahko pridejo neki gigabajti noter in so kar sem hal, tako ki je bil TPA, pa vse pošitajo in si ono, what the fuck is going on. Sicer dvomam, yeah, sicer zelo dvomam, ampak you never know. Ok, to je to. Zdaj pa za konc, a jaz sem morate vidva še kakmo sponzorju zahvaliti. Ful ne vem, kaj imate v pogodbah, ki sem. Hvala sponzorju. Hvala našim sponzorjem. Hvala našim sponzorjem, zdaj se morate oba dva nagant. Tako, da se vidi. Nagant se, dej, še ti Ambrož, še važen. Vsi sedimo na UV stalu, top stali. Lahko jih kup. A? Lahko jih kupite na igre, pa še nice hasho, to je to. Za konc pa bi še sam povedal, da je v planu organiziranje ogleda svetovnega, ne, ki je pa 4. novembra in bo v Ljubljani. Lokacija še ni določena, pač če bo le šlo, bo v areni, če ne bo pa kje drugi, vstop bo pa pač brezplačen. Bomo imeli pa... Bomo imeli pa support strani Rajeta. Hvala, Ambrož. Ni problema. Tako da, pridite, tudi Miki pa Ambrož bota tam, se boste lahko slika z njima. A ne, pa podpise boste talala. Tako. Come on. To je to. Pa se slišimo po group stage-u, če ne pa konc leta, kjer boste mal insider info povedala, kdo gre kam. To. Zdaj pa pomahite oba. Čau. Ajde.